sine in svetega svetega. Amen. Dobri gospod Bog, izročamo ti svoje življenja in se ti zahvaljujemo za njih. Zahvaljujemo se ti za to, ker je vsak od nas posebej čudovito ustvarjen, ker si vsakogar od nas poznal, preden so nas videle materine oči, ker si nas ti sam stkal v telesih naših mater. Ti si bil tisti, ki si vse nas poklical v ta svet in si nas poklical prav v ta konkretni trenutek in si nas poklical tudi z nekim prav konkretnim namenom, ki ga imaš ti za življenje čisto vsakega od nas. Bog, mi se ti zahvaljujemo za to veliko milost. Zahvaljujemo se ti pa tudi za to, da si nam v svoji modrosti dal svobodno voljo in da se nam dal načrt, ampak ta načrt je tak, da lahko čisto vsak od nas vsak dan dela neke nove odločitve, prave ali pa tudi napačne in s temi odločitvami sooblikuje tvoj načrt. Bog, hvala ti, ker je vsaka zgodba, vsakogar od nas zakon zgodba, sploh pa vsakega para, poročenega para, je to zakon zgodba in zakon je zato, ker si ti zakon, ker si ti car, gospod. Hvala ti za to. In kljub težkim razmeram, v katerih smo se danes na novo znašli z tem konfliktom v Ukrajini, gospod, izražamo javno tule vero vate in vero v to, da si ti tisti, ki držiš v rokah vse niti zgodovine. Te zato vnaprej slavimo in se ti zahvaljujemo in te prosimo, da bo ta večer oziroma ta trenutek, ko gledamo ta video kasneje, posvečen tebi in posvečen gradnji pravih odnosov. Najprej vsakogar od nas s teboj, gospod, in pa odnosov drug z drugim v naših med pari. Tako, slava očetu in sinu in svetemu duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. In očeta in sina in svetega duha. Amen. Morali smo. Absolutno. Primož, tale miza je ta prava, a? Hrastova. A je lepa? Lepa. Res je lepa. Še zmeraj. A je lepa? Zelo je lepa. Naredil jo je Primož. In tudi tole je naredil Primož. Kako je do tega prišel, da se je začel s tem tako dobro ukvarjati, da je tole naredil, bomo povedali kasnej. Meta, te poznamo kot našo sodelavko pri družini in življenju. Si bila in si zdaj spet po enoletnem premoru urednica revije Družina in življenje. Mimo grede takole javno dobrodošla nazaj. Hvala. Smo te veseli in smo veseli tudi za to, da smo res imeli odlično urednico ta čas, Marjeta Bec. Res je. Hvala, da si to tako lepo urejala ves ta čas. Ko sem razmišljal, koga bi povabil na eno zakon zgodbo in ko je en par prosil, če lahko še en mesec kasnej, pa itak smo vas imeli v pipelineu, ne, tako rečemo po slovensko. Meni sta vidva zelo tak dober par, ker sta si v resnici zelo različna, pa hkrati zelo dopolnjujoča. In to opazujem pri vama, predvsem pa opazujem neko trajno spremembo in sicer spremembo na boljš, jasno? Ne? Ne, definitivno na boljš in to ne kar takšno, ki bi prišla sama od sebe, ampak tako radikalno, ki se vidi, da res delate na stvarih. Ne? Sem vesel, no, da sta nocoj z nami in jaz vajno zgodbo že poznam, ker smo se prav lepo pripravljali, pa ker se velikrat kaj pogovarjamo in bi zdaj za začetek mečken vsak od vaju predstavil vajno zgodbo. Najprej, kje sta se vidva našla? Kako sta se spoznala? Mogoče Primož začneš. Ja. Midva sva se spoznala pri pevskem zboru. Alojzi Mal v Ljubljani. Jaz sem takrat v bistvu bil že na 2 ali 3 leta pri zboru. To so bilo študentska leta. Meta se je pa pridružila pač kasnej. In tam tako v bistvu, na začetku, jaz niti nisem tako, sem jo opazil, a ne? Nisem pa tako, nis uspostavil nekako tako, rekel, mislim, uspostavil, no. Ni mi tako padla v oči, kakorkoli, no. Zdaj, je bila pa situacija takrat taka, a ne? Da sem jaz bil v zvezi z drugo punco. Okay. In sem bil, rekel, to je bil tak odnos, no, v katerega sem vstopil
z ne nekim pravim namenom in sicer pač sem zato, da bi imel punco, a ne, in pol tudi ni bilo nekih višjih, bi rekel, želja pa interesov glede tega. In pol, ja, in sem bil precej neodločen tudi sicer, tudi glede tega, da sem bil mogoče nezadovoljen, a ne, nisem glede tega nič okrenil in pol tudi, rekel, tudi nisem dajal nekih znakov odprtosti za nek nov odnos, ker sem bil pač v obstoječem odnosu. Ne. Ampak tisti odnos je pa nekak čutil, da ne štima čist, ne? Ja, tisti je pa pač mi nekak je bilo... Praviš komunikacija bolj površinska ali kako si rekel? Ja, bilo je, rekel, tiste o nekih ključnih stvareh pač nismo skupaj prišla. Ne. Mm-hmm. In, tako da. Ampak se hkrati, kako sem rekel, ne, bil sem neodločen, niti nisem ukrenil glede tega že prej kaj. Mm. Tako da ja, no. Okay. Meta, ti si prišla k temu zboru, Alojzi Mao, in si rekla, tukaj bo zihre eden, ker prvi predpogoj je že to, da kdor poje zelo ne misli, ne? Tako da to si rekla, tukaj bo zihre nekaj pravega, ali kak je to bilo? Ja, v bistvu, da je skoraj mogoče... A si prišla kaj z namenom, ali fantasy? Ja, je bilo res okay. To, no, tako recimo en del zgodbe, sigurno, ja, v bistvu me je povabila naju s sestro, sva šta obe, ena prijateljica, ki je rekla, veš, pa tam so tudi kakšni fanti dobri, a ne? A, okay. Pa so pa rekla, no, pa pride pa pet, ne? ampak v resnici je bilo pa tako, da sem pa tudi jaz bila v enem takem obdobju prej, mislim, takrat, da sem bila kar pri svojih 17 letih že malo razočarana v ljubezni, no, tako bom rekla, nad fanti. Aha. Ker pač mi je bilo neko tako obdobje, no, ko sem sama se Bogu nekako v molitvi rekla, no, ali pa se zaobljubila, da zdaj pa se jaz ne bom več neki sila, ker jaz sem tudi tako, ko Primož hotla, pač ne, sam imeti neko zvezo, da imaš, ne. Pa sem rekla, zdaj Bog pa ti zrihti, ne. tako nekako je bilo in če jaz te zaobljube ne bi tako naredila, je bilo pol, ker sem jaz Primoža opazila to, ker precej težko, ne. Ker... Aha, porajtala si ga pa takoj? Ja, recimo skoraj takoj, padu mi je oči, sam zato, ker je imel dolge lase, ne. A dej no. Je to bilo pač tako obdobje moje, ne, takrat pač dolge lase. Primož z dolgimi lasmi. Ja. To si bi pa težko predstavljal. Ali pa tudi ne, če bi videl slikco. Tadej, prosim, malo pomagaj. A lahko ja. Daš tadej gor. Skratka, pač Primož je bil metalc, ne. Ja. To mi je bilo všeč in sem tako, no, zaradi tega mi je padel v oči, ne. Mislim, da bo slikca, evo, ja. Kdo je tle kdo? Ja, jaz sem imela kratko. Super. To so potem že hodila, ne. Ful sta srčka, ne. Ja, lušten. Ja, to smo bili v Gardalandu, nismo bili neko v Egiptu. A nista bili v Egiptu? Ne. Dobro. Ja, no. Zgleda pa originalja. Ja, ja. Super. Hvala tudi. Nič in, ja, jaz sem pač, ne, malo mu tako se in nasmejala ali pa tako malo ga pogledala, ampak on je bil tako zadržan, pa to jaz sem nekaj čutila, da tukaj bi neki ne štima, ne, z njegove strani. Ja, ja. Se mi je zdel, ne, da pač... V današnjih časih bi ti na kaj drugega pomislila, mogoče, ali? Ja, ne, veš, tako, no, nisem se hodila preveč, le zdaj tam očitno tudi, ne... Pa še za obljubo si dala. Ja, ne, in... Pa pač nisem potem nič mu rekla, ne, ne vem, kdaj. Tako da se nisva praktično nič pogovarjala razen tako med kakšno pauzo, ne. Ja, jaz se spomnim, da se ti takrat za 18. rojsten dan čestitev. No, takrat isto bi posebno. Med samimi vajami, jaz nisem hotel, da je to tisa, ne, da jo... Da te kaj zanima. Da se zanima, ja, zanima, ja. Ne, ker sem slep občutek sem imel, če bi to počeval, ne. Normalno. Kakorkola, ne, in... Ampak je to se kar vlekel, vlekelo. In opazil si malo, no, znakce, take čist nežne. Ja, kako? Pač... kaj pa vem, ja, no, tako bi rekel. Ampak ni bilo nekaj tak, bi rekel, da bi... No, razen takrat, ko sem se ti nasmejala, ne? No, čak, do tam pa še pridemo. No, pa smo imeli eden pevski vikend na Brezovci. Takrat se spomnim, tudi so se mečkem pogovarjala, pa tako, pa tudi nekak ni bilo,
rekel, ne take. Preboja, pa vzicam, preboja, ja, preboja. Ne, preboja, no. Pola pa enkrat na pevskih vaj, po mojene dva tedna potem, moški smo, pasi smo zadce del, alti spredi, desno soprani, pa zadnji tenori, ne. In ona se tako, nekdo je nekaj smešnega povedal, ona se tako ozre in se tako nasmeje in mene pogleda in mene je, wow, buf, ne, takrat je pa bomba padla, okay. Ne, kemija stekla, ne, okay. Na polno. In mene je čist prevzel, ne, pogled in me je zadel in se rekel, wow, ne, to pa je bilo zdaj, ne. In sem se čist, bi rekel, tako, mi je padla oči. Si se zagledal vanjo in zagledal, ja. In tudi nisi mogel... In potem seveda spet tista, ne, občutek, dilema. Občutek je postajal, nisem hotel, a ne, neč kaj na temu delati in se to v meni bolj gnetel, ne. Ja, in je bil kar proces, ne, tako bom rekla, da če sva, to je bilo enkrat novembra, ne, in ene pol leta je trajal. Ja. Ta moja. Jaz sem bila pa kar malo že v agoniji, no, tako bom rekla, ne, ker okay. Vsak tork sem komi čakala, da se dobimo, vsak tork je prišel in meni je bilo, mislim, praktično, no, tako super. Ampak se nič ni zgodil, nikoli ni bilo nič tazga, ne, in tako, no, jaz sem pa pol, ja, ker... To so bila tista srednješolska leta, ne? In ker v tej, ker ni prišlo do preboja, ne? Tako ko smo rekli, ne? Z moje strani. Tako sem jaz enkrat potem pa prav posebej molila k Bogu, no? V ta namen. V bistvu je šlo tako, ne? Še zdaj se spomnim, naslednji dan smo pisali biologijo in sem se jaz pač učila, pripravljala vse v redu. Grem spat. In pol tako na hitrico, ja, pa da bi mi jutro šlo, pa tako, ne, prosim. Potem pa pač Primož, ne, sam Primož mi je šel po glavi in tako rečem Bogu, ne, lej, jaz tukaj ne vem, jaz tukaj pač meni je on toliko všeč, a ne. Dej, če je on te prav zame, a ne, mi ga pošel na pot. Ok. No, tako sem dobesedno tako si molila. To tako sem rekla, ne. Ok. Samo, da bom jaz pomirjena, ne? Da ne bom pač neki, ne, več tej, gruntala pa tako, no, v teh stvarih. Ja, neč, ne, in potem se je zgodil tak, no, naslednji jutro grem jaz lepo v šolo, odpišem tisto biologijo, ki sem pisala, ne. A, glih biologijo, ne? Biologijo, ja. Ok, ok. Ti si imel pa prej kemija, ja, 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 kemija. Ja, jaz sem tudi okay, pomela okay. Kemijo še. Okay. Biologijo odpišem in to zelo na hitrico, tako mi je šlo, pa še dve sošolki, končata prej, pa smo šle kar ven iz razreda, nas je kar ven postala. In v bistvu to sta bile sošolki, jaz se nisem toliko družila z njima, no, ampak pač sta rekla, da greste ven na cigaret, če grem z njima, sem rekla, ja, v redu, ne. Grem tam pred Šubičko, jaz sem tja hodila, ne, na Šubičevo in tam pač se pogovarjamo zunaj, ne. Pa pridejo mim tako trije fantje, a ne, pač itak, fantje ti, ne, upadajo v oči, ne, v tistih letih. Aha. In jaz vidim tam en med njimi dolgolasec, ne, itak, ne, pa vidim, pa to je Primož, ne. In jaz čist šokirana, ker ga nikoli pa prej nisem videla, mislim, nikjer se nisva videla izven pevskih vaj, ne. Obstajajo je samo v zboru. Sem že mislila, če obstaja samo v zboru. Ne? Neko sporedno vesolje, ne vem. In tako da to je bilo wow, ne. In mu pomaham, rečem, Primož, ne, tako. Aha. Pa on me pogleda, ne. Pa sem nazaj pomahal, ne. Pa sem mi nazaj pomahal, ja. Ne, pa o, ne, živjel. In sem jo čisto vesel, ne, da sem ja. Videl, wow, ne. Okay. Ja, no. No, čaki. In potem jaz, pač s sošolkami gremo gor, smo imeli pa kemijo. A, tako. Ja, imamo one kemijske vaje in mene kar naenkrat... Ja. Prašine, kaj sem jaz molila. Ne, prejšnji dan, daj ti nadaljuj. Ja, no. Pošli mi ga na pot, ne. Mi, ko smo takrat šli... Ko smo šli takrat, bilo je ena ura, ker nam na faksu ni bila zanimiva, pa smo šli špricat, ne. Ja. Ampak, ponovat smo šli mi v kafič zadej za fakulteto, ne. Tokrat smo pa šli, en sošolc je rekel, grem iz pol na vlak, pejmo mi tja v kaštir in smo šli kaj, nikoli prej, nikoli kasneje, sem takrat izdana, ne. Ej, ni noro, no?
kako Bog res režira do zadnjega detajla, ne? Mislim, a veš, pretep, ne? Če tako pogledaš, nikoli ven zun ima dvema na cigaret, ne? Ja. Potem ti, ne? Hkrati pa pošli mi ga na pot. To, je, to je zakon, ne? To je to. Čeprav še niste bila poročena. Ne. Ja, to je bil v bistvu tisti trenutek, no, ko sem potem, ko sva se potem pogovarjala, ne, o tej, ko sem mu jaz povedala, veš, jaz sem pa tist večer, ko sva že začela hoditi, jaz sem pa tist večer prej molila in to in mu to celo zgodbo povedala, sva bila oba dva potem nekako tako, wow, ne, ena dodatna potrditev, da to je pa res to, ne. Mhm. Pač če, ker to meni tudi veliko pomenil, pol, ko sva se kaj skregala, ne, ne, Bog mi ga je poslal na pot, ne, on je to prav za me, ne. Še predno ste se poročila, tako, ne? Tako, ne, ja, ja, še predno, ja, ne, tako da. Super, to se mi zdi res en tak močen moment zgodbe, ki ga res treba povdariti, no. Pa tudi to, da si ti v resnici tudi prej že molila za moža, a ne? Mm-hmm. Ja, jaz sem imela celo seznam. Aha, seznam, ja. Okay. Ja, naredila sem si seznam. Ja, mora biti luškan, visok, postaven, veren. To so bile tako glavne stvari. Sem mu tudi povedala za seznam, da na seznamu ni bilo, da je znak igrati kitaro, čeprav sem si to želela. In tako da sem še to dobila. Ja, tako da sem vse dobila, kar je bilo na seznamu. Mogoče, če bi kaj več napisala, bi bilo še kaj pa. Pa ni, ne? Ja, ne, ne. Pa što je to, ne, kar imaš? E, super. Ti Primož, ampak ti si bil še zmer v vezi, ne? Ja. Tukaj zdaj praviš, je mogli še malo Save prej. Ja, malo se je še pretočiti, ja. In ste šli mi nizvodno, ne? Ja. Po Savi. No, pa smo imeli izlet, prvomajski izlet z Borom. Smo šli v Beograd. Mhm. In tam smo se pač tudi tako, breku, sem bil zelo zadržana, ne. Ampak smo pač se pogovarjali tudi tako, ne, nisva sama se tako dosti pogovarjali, ampak z ostalimi, tako v družbi, ne, pa smo se malo midva, malo s kon drugim, ne. No, na poti nazaj smo se pa tudi same dva pol na busu malo pogovarjala, pa jaz sem imel musko na takmo MP3 predvajalničku, tak mini, wow, mini, frajerski, kulski. In sem mu gor, Joe Satriani, Rhapsody, Sonata, Arctica, Stratovarius, tiste moje hite, ne? Aha. In dam nje za poslušati, no, no, wow, to mi je pa zelo všeč in nisem mogel verjeti, da ženska, ki je normalno oblečena, ima rada metal glasbo in to me je še dodatno navdušilo. Potrdilo. Okay. Ja, ja, ja. Ki ponovat so bile metalke. Pa skupaj ste mogli poslušati, ne? Tako ja, vsak na enem. Jasno. Ja, tako. No, okay. Ja, in... pol tik pred sem, smo prišli do doma, jaz sem že skoraj stopil ven iz avtobusa, no pa sem rekel, mi daš telefonsko, ne? Bravo ste. No in pol sem pač zbral pogum, pač ne vem, en dan, dva dni kasneje in sem končal s tisto zvezo in malo zatem tudi njo pol povabil na prvi zmenek. Mhm. Lepo. Meni se zdi pomembno, no, da poudarimo, da v resnici tudi ko hodimo, se mi zdi, da je res važno, ne, pač če tukaj kakšni mlajši gledajo, ne vem, ali smo sami, ki smo že poročeni, ampak v tem smislu se mi zdi en dober nauk, no, ta, da ja, greš v zvezo z zelo resnim namenom, ne, se pravi, ne z nepravim, da boš imel punco, ne, ampak ja, samo pač greš z namenom, da se boš poročil, ne, v resnici je to edini namen, ki je ta pravi, da gremo v zvezo, ne. Ampak, dokler pa nisi poročen, pa vendarle moraš ohraniti to svobodo, da če pride do kakšnega znamenja, ko ti Bog zares koga pošle na pot, ne, in pač moraš ustrajati v tem razločevanju, no, in se mi zdi, da imeti tudi ta pogum in svobodo, se odločiti tudi drugače, seveda ob nekem primernem upoštevanju, pač čustev tistega, ne, ne vem, si rekel, da ste potem kasneje s tem dekletom, da ste se še kasneje. Ja, ja, pa smo prijatelji. Tako da ja, jaz ne? Se rekel, smo. Ja. Super. Koliko časa ste potem takem hodila, predno ste se poročila in kdaj je ta odločitev za poroko padla? Ja. No, a
A se vrnemo na prvi zmenek, ali govorimo o vprašanju? To je bilo že takrat, ne? Ja, to so se v bistvu to vprašanje, ki se ga zdaj postavil, so v bistvu mi dva debatirali na prvem zmenku. Ne? Okay. In sicer dvakrat v enem dnevu smo šla na Ljubljanski grad. In tam sva se zmenila ključne stvari. To, da se želimo poročiti. Mislim, da imava na meni vsak... Tako, da se želiva, da sva s tem v zvezo prišla, ne? Ker oba sva čutila pač neko pomankanje tega prej, ne? To, koliko otrok si želiva imeti. Ja, vse smo zamenila, ta glavne stvari. Kje vse imela vajto, kaka vojn. To pomembne stvari, ne? In da bi se v roku 3 let rada poročila. Ne? Pač, da in tako je še mlada. Ne? Tako je pol tudi tako, ja, še kot študenta. Ne? Ti si glih začela faks, tako. Ja, tako. Nisem še, jaz sem bila še srednja. Ti si bila še, ok, ja. Wow, aha. No, in pol je tudi po 2 letih smo se zaročila, po 3 letih pa pol poročila. Tako je bilo, ja. Torej še oba na faksu. Tako, ja, pravzaprav. Jaz sem glih začel pol delati, rekel, že to prakso, plačano prakso in je se prijel neke finance. Moji starši so nama mogoče stanovanje, za kar sem jim hvaležen. Ja, seveda. Ja, jaz sem bila pa še... Tako da so imela plač, ne, kje biti. Jaz sem bila pa še študentka, no, takrat pa tudi potem še sem v bistvu doštudirala, potem v bistvu, ko se nama je še otrok rodil te prvi. No, Se pravi, izhajata pa oba tudi iz družin, kjer je bilo vse en to tudi vrednota, ne? Tvojo Primož poznam, tvoja starša sta ena prvih dižavcev, ne? Ja, ja, ja. Tako, ne, mama Marija, pa ata Ivo. Ja. In dejansko... ste tako, če mogoče ti malo poveš o svoji družini za začetek. Ja, jaz prihajam iz tradicionalno krščanske družine, kjer smo, rekel, redno hodili k maši, redno molili, tudi prebirali sveto pismo, večerence smo brali. Redno? Večerence, obdobje smo imeli, določeno obdobje, ne, okay. Nismo vedno tako. Ampak to, rekel, Sem dobil to, rekel, vsebino v podzavest in mi kasneje se mi zdi, da zelo prav prišlo, ko sem bil v srednješolskih letih, ko me imal metal, pa sem bil upornik, pa sem čekih smrdel, pa sem domov prišel, a ne? Aha. Pa tako, a ne, pa sem se zgovarjal, ne, drugi kadijo, jaz ne, ne? V glavnem, ja, no, se mi zdi, da bi imal velik bolj za bluzu lahko, če ne bi bilo tega doma, ne, če bi bilo vse en glede tega. No. Tako si vedel, ne, mislim, kaj je prav, kaj ne. Sem čutil, ja, ne, vse en, kljub temu, da sem narobe naredil, sem imel nek občutek krivde, a veš, in me je to nekako držal stran od nekih, rekel, slabših zadev, ne. Tako da, ja. Fajn. Meta? Ja, jaz prihajam iz netradicionalno verne družine, kjer v bistvu moj oči uradno ni bil veren, ker pač kot otrok ni bil krščen, pa tudi se je dal krstiti precej tako poznej, ko so bila midva že poročena v bistvu. No. Tako da je bil pa on recimo v bistvu res, no, tudi pobudnik, ne vem, pač mami je bila verna, ne? Ampak je bil on recimo tisti, ki je pol mami vprašal, a jih ne bova k veruku upisala, ne? Pa je mami, ja, seveda, ne? Tako da smo imeli, pač, smo bili verni, molili smo recimo pred kosilom, zvečer smo otroci molili, tako se spomnim še, pač, ko sem bila mehna, pa smo skupaj tako se obpojstilo, ne, smo klečali in smo molili. Pa, ko smo pa to obdobje tako malo otroško prerasli, je pa mami kar rekla, no, zdaj pa kar sami izmolite, ne, vsak zase. In nam je nekako, no, predala to vero na ta način, da pa molitev, ne, da je tako pač oseben odnos imaš z Bogom, ne, osebno, pač kar pogovarjaš se z njim, normalno, tako, ka bi se s, pač komorkoli drugim, no. Tako da je to meni v bistvu res... To je tudi mogoče tisto, kaj mene je držal, no? Ta moj oseben pogovor, no? Zvečer ponavad, že v postli, tako... z Bogom. Z Bogom, ja. Ti si v bistvu tudi v teh najstniških letih pravš imela toliko odnosa živega z Bogom, da si napisala na seznam veren. Ja, pa, to, da si... ja, no, ja, veš, ja, ja, ja. To je bilo tako, ne? Mene je tudi metal, pa dol, ne? Precej. Ja, ja, ja. In se pravim, ne, sem bila razočarana tudi že jaz nad kakšnimi fanti, tako da...
pač ja, ne, vse to me je privedlo, no, tudi do tega, da sem napisala pol seznam, tudi to, da sem upoštevala na svetenga duhovnika, ki mi je rekel, naj molim za svojega moža, pa tako, ne. Uh-huh. Ja, seveda, ne, pač je to neko, neka pot bila, no, uh-huh. Tako bom rekla, uh-huh. Ne. Me je pa držalo to res, no, skupaj se mi zdi. Tako da mi ni bilo recimo težko, ko sva prišla skup, pa je Primož rekel, veš sem, men pa vera veliko pomena. Ne? In sem se jaz kar malo strašila, kaj to pomeni, da bi rad bil duhovnik, kaj mi to razlaga? Ne? Okay. Ampak no, ni tako mislil. Ne? V resnici mi je bilo všeč, da se je tako postavil za vero. A ne? In skratka, no, jaz sem... Pri njegovi družini, pa tako pri njemu, no, on mi je v bistvu pač prvič predstavil večerance, pa to, ne, mm-hmm. Take, recimo, blagoslov doma, pa take obrede domače, take obrede, ne, mm-hmm. Ki sem jaz pač v bistvu hrepenela po njih, pa niti nisem vedla, ne, ker pač se ne veš, kaj zamujaš, ne, dokler pač ne odkriješ, no, tizga, no, tako da, to bi bilo meni zelo dragoceno, no, pač pa pa recimo redna večerna molitev, tako družinska, ne, ko so oni imeli, ko sem jaz prišla pa k njim kdaj, ne, prespat pa kaj, ne, na Dolensko z Ljubljane, ne. Pa smo zvečer molili pa tako, ne. Kje si pa prespala? Ne, to smo vse imeli določeno. Je bilo vse tako po regici. Ja, je bilo prav, ne, Primož v svoji sobi, jaz pa v drugi, ja. Lepo. Ej, fajn, ampak veš, ko prihajamo v ta leta, ko se bojo zelo naši otroci smrviti s podobnimi stvarmi soočali, bomo videli, mi kaj bo res. Ne? Bo enoren preizkus tega, kaj smo mi sami gradili, pa kako smo delali. Ne? Poročila sta se kjerega leta? 2008. 4 august. Leta za nama. No, ti mulci. Ne, ampak ti si toliko star, kaj jaz, ali kaj, ti si letnik. A štir, a ja, pa ja, pa ravno 4 leta, ja, ja, seveda. Fajn. In potem je bilo vse lepo in z rožcami postlano in brez vsakih težav, ker sta oba iz takih lepih družin in sta, ali kako? Ne. Ja, v bistvu. Ja, pa se nama je, no, kuk, dobro leto po poroki sva zanosila. Ne, kmalo sva zanosila. No, se nam je rodila. Rodila, ja, tako, tako. Ja, in je bilo, in je prišlo kar en tak, preko vse sva se veselile otroka in vse, ampak taka močna sprememba je bila, da naj je precej šokirala. Ne? Ja, jaz sem v bistvu bila res presenečena nad tem, no, pa se slišiš od nekih poporodnih depresijah, pa tako pa se ti zdi, pa to, ne, to, ne, to se ti ne more zgoditi ali pa kaj, no. Mene je res ta sprememba toliko šokirala, jaz se spomnim trenutka, ko sem ležala doma v postelji z dojenčkom takole, pač našo Dorotejo in sem kar naenkrat tako me je prešinilo, sam jaz sem mama temu otroku, ne, tista neka težka odgovornost in tako me je tiščalo, no, res sem bila urenk zaskrbljena in pač ja, jaz sem to tako zelo navzven kazala, ne, z jokom, z pač ne vem, hotla sem se pogovarjati, pa imeti Primoža ob sebi, pa tako, ne, on je pač mogel i delati tudi pol po enem mesecu, ne, sva. Ampak tako, no, je bilo kar eno tako težko obdobje zame, recimo prvih 3 mesecev navajanja na nov ritem in tako pol, kaj dobiš občutek, se bo šlo, ne, zmorem, pa tako, ne. Ampak me je presenetilo, ker pač misliš, da se boš dojenčka kar avtomatsko veselil, no, in da materinstvo, da ti bo kar avtomatsko v veselje ležalo, in, super in tako, no, pa pač najna izkušnja ni bila taka, no. Ampak jaz sem uspela to nekako navzven sprocesirati, ne, medtem ko... Ja, jaz sem pa tako, ne, meni je bilo nepojemljivo, kako lahko je tukaj žalostno, pa se ni nič narobe, ko pa je, vsi otrok je zdrav, pač malo joka, ne, več, kaj se moramo zbuditi, ko, veš, in je to bilo iz dneva v dan in jaz sem, v meni se prebudila ena tesnoba in jaz sem rejato paničen. S kom sem zdaj jaz to poročen, ne? Ja, ne, kaj je narobe in nisem vedel, kaj ne naredim, ne. In pol, mene je ratal kar strah takrat, mene je ratal strah jest, strah me je ratali spati, pa take reči, a ne. Okay. In ampak nikaj hkrati ne pa nisem tega hotel povedati, ne, jaz tega po mojih nisem pol leta povedal. Ja. In se to držal vseb, ne. Okay. In pol nekako se to se mečkem zmanjšal, ne, ampak
Se pravi, jaz sem v glavo vrtel te misli si, da se bom čim bolj izogibal določenim situacijam, ali pa recimo, ko sem dvignil kozarc, ne, da se mi bo roka potresla pred drugimi, ne, take strahove, ne, še zdaj mečken malo. To se, dej, prim kozarc, na zdravje, se te sem par sto ljudi gledal, se vrčim. Se pravi, pa res, roka se ti potrese, stari. Ja. Ozdravljam si, vrede. Ampak, a to ti je prav takrat nastalo? Ti strahovi so prišli na dan ob tej situaciji? Tako. Wow. To je kar zanimivo, ne? Ja. Tako, mislim, psihološko gledano, kje, ne? Ja, in potem se še spomnim, ker smo bila pa enemu psihiatru v Novem mestu, je rekel, ja, to sem rabila nekaj skrajet. Vi imate moža, ki vas podpira, ki vas spodbuja, pa to pa sem si mislil, oh, mene pa mogo kdo podpirati, zala, ne? Mislim, tako mi je bilo, dejansko mi je bilo težko, ne? In potem, ne, se sva se potem pogovarjala. Ja. Nisem pa hotel, da, še, da isto njej govorim, da bi ona še za me skrbela. Ja. Da me, bo me skrbel, ne, še za njega, ne? Ja. Medtem, ko, ko je on to meni končno povedal. In jaz, rekel, bom jaz to zase zadržal, ne? Sem se pa jaz, ja, urenko strašila, zakaj mi ni povedal, tako, ne, v bistvu. To so hude stvari, lahko, če jih ne poveš, ne, tako, zdaj spodbujemo otroke, daj povej, pa smo sitni, če je karkoli narobe. Ne tiščati v sebe, ja. Sploh v te puberteti, ne. Ja. V glavnem. No, in je tako, to bil tak trn, men, ne, se je fajn not za bodo. Jaz sem pa ta trnček sem lepo povil, pa pazil, da se ga nam dotikal. Ne? Aha. In se je lepo gnojilo notri. In to Ampak vendar levajn odnos pa se je razvijal. Vidva nista ostala v tej krizi poporodni in tako dejansko sta potem začela tudi tako rastiti in povezovati duhovno telesna področja v odnosu. Ne? Tako mi je ona zgodba zanimiva, ker sta eno čist določeno knjigco prava, to pa pri mami našla tako doma. Tako je, ja, res, to mi je fajn. Enkrat pridemo pač na Dolensko. To je bilo enkrat takrat potem, kmalu, ali pač? To je bilo tako, Doroteja je bila stara približno eno leto, tako da dve leti po poroki. Najdem tam jaz pri moževi mami knjižico Teologija telesa za začetnike in jaz tisto, wow, kva pa je to, ne, Teologija telesa, pa tako neka lepa, tako naslovnica z nekimi rokicami, ne. Začnem brat tam pri mami, ne, pa preberem, ne vem, par strani, pa rečem pri možu, ej, to moramo prebrati, ne. In sva res, to je bila v bistvu prva knjiga, mislim, ki sva jo prebrala, skupaj, no. Ja. Brala sva jo pa tako, da sem jaz zvečer, ko sva, prejem sva šla spat, sem jo jaz na glas brala, ponovati jaz, no. Ali pa v avto, če smo se prepovali. Ali pa v avto, ja, no. A celo tako zagreta sta bila teologijo telesa. Ja, veš, in tudi on ni zaspal zvečer, ki je bila tematika tako zanimiva, ne. Ja, itak, ja. Po naslovu ne bi nikoli rekel, da je to tako zanimivo, ne. Ja, je, ne. Ej, men gre v resnici ta naziv mečke na živce, moram priznati, no. Teologija telesa, no. Ja. To folk, to je res tako kriptično povedano, folk težko vidi, kaj, zakaj je tla vzat, ne. Ja, ja. Bož bi bil sveta spolnost, ali pa kaj tazga, ne. Ja, to je tudi ena še, ki pa še druga knjiga, druga ne. Knjigca, odlična, ja. Nama je pač to v bistvu, naj jo je zbližali drug z drugim in z Bogom. Tako, tako, ko imamo to, kar je predižo, ne, ja. Ampak ja. Je šlo kar takole, tako kar... Zlo, na hitrco, zelo konkretno smo se zbližali, no, tako bom rekla, ne, vsi trije. Jaz sem pač, ja, mislim, kaj konkretno, do takih spoznanj sva prišla, no, da je vera nekaj telesnega, da pač mi to živimo v našem telesu, da se to mora pokazati na vseh področjih, ne, se pravi človeka. Tako s tem, kar mislimo, pač seveda tudi s tem potem, kar govorimo in kar delamo in da je pač prav spolnost v bistvu taka višek, ne, oziroma ena tudi... Vrhunec odnosa. Tako, vrhunec odnosa in podoba, taka podoba ljubezni, ne, tudi med Bogom in nami, ne, tako ta primerjava mi je bila tako kar mal šokantna. Mora, ne, ja. Mislim, nekaj drugačnega. Ker so prej zelo drugače gledala na spolnosti, ja. Ne, nam je bilo tako, kakor nekaj... Ne, je pač imaš mešanje občutke, ne. Nekaj najbolj lepega, ne, pač je fajn, ampak ni pa lih lepo, ne. A tako? Ja, ali pa občutki, ne vem. Nekako tako, ne, v tem smislu. Mal tako nekaj. Če že moram, ali kaj? Ne, v tem smislu, ampak tako, neko kar nek vrhunec odnosa.
Ja, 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 razumem. Pa tudi, ja, tak ima se pravi tudi za eno to krščansko krivdo neko, ali pa kvazi krščansko. Ja, nekaj, ja, tako, no, pač, ka, ne vem, ne, vse tukaj je res, no, tako da to nama je res dala en tak čist, veš, pogled, sva šla tudi na seminar dižal, potem, ko sva že prebrala knjigo, no, še vedno na teologijo telesa, takrat pač, da sva malo obnovila, to je bilo žene, potem kakšno leto, dve zatem, tako da, pač tam sva res ugotovila, da vera je mora se kazati navzven z našim telesom in da ni vseeno, kaj počnemo, ne, in da in sva odkrila nekako tudi preko knjige, no, še posebej, zakaj sploh naravno načrtovanje družine, zakaj ima to edini smisel v zakonski zvezi, zakaj je to toliko pomembno, no, in sva potem res tudi se sama bolj poglobila v to, no, prebrala knjigco Naravno in zanesljivo, spoznala pač cikl in tako, mislim, jaz sem prej tudi pač imela že obdobje, no, ko mi ni bilo do spolnosti ali pa pač sploh, ne vem, mogoče po porodu tudi, ampak vse glih, no, ker tako, tako malo, pač itak ženske tako malo drugače to dojemamo, ne, ko moški, ampak lih prek tega naravnega načrtovanja družine in te cikličnosti sem, ne vem, nekak jaz drugač začela to doživljati, no, Primož lahko, ki ja. Potrdi. Ja, ja, deki povej Primož. Ja, no, to je, rekel, zelo fajna, ne, ker tisto, tist čas, ko ne moreš, a ne, je v bistvu to en čas priprave, več to se pogovarjala, a ne, tako, jaz sem bil bolj se vratil ustrežljiv glede tega, pozoren, a ne. Pa ni pritiska, ne? Ja. Sem to, ne? Ker oba veva, v katerem delu cikla se nahaja. Se prav, se lahko tudi, no, kaj zmasiraš, pa pol ni treba, da gre za stvari naprej. Jaz sem vedela, ne? Oba sva vedela, pri čem sva, ne? Da ni to sam njena stvar bila, ne? Da sem jaz vedel tudi, ne? No, to je bistveno, ne? To je ključno, da oba ne? Da veva, kje sva, ker, a ne, kaj bom, jaz sem tam parletil, ko en čmeroček pa šel pola, veš, pa sem, ne? No, ampak je bilo ta obdobje tako, v bistvu, kakor ena taka predigra, ne, za tist dva tedna pol. Ker jaz imam enega prijatelja, stari, in on pravi, čist vsen je, ali je nekemična pač kontracepcija, ali kondom, ne, ali pa tole, ne, še hujše, slabše zaradi tega, ker pač moja ženska, ne, pač je v tistih dneh, ko bi bila akcija, ne, pa ne more biti akcija, ne, in to pač on vidi to kot največjo prepreko, in takrat, pravi, ona najbolj za stvar. Takrat, ko bi bila ona najbolj za stvar, ni, in to je spet ena tista, veš, krščanarska, mazohistična zadeva, kjer se zatira ženske, ne? Ja, tako ja. To razume ta moj prijatelj, no? Ja. Povejte, če je to tako res. Mislim, ne vem, mi dva imava lih obratno izkušnjo, no, se pravim, jaz lih zato, ker je pač neko tako obdobje, ko oba veva, ko ni pritiska iz strani moža, ali izrečenega ali pa neizrečenega, ne? Mislim, ker lahko je tudi neizrečen, ne? Ja, ne, pač neka pričakovanja ali pa kaj, ne? Ali pa da se sam ti sprašuješ, če so pričakovanja. No, lej, to, se, ja. se pogovarjava tudi o tem, no? Ampak no, tako, okay. Ne? Je v bistvu, pa tudi pač se je logično, ne? Takrat, ko oba ne želiva imeti otroka, a ne? Se pač tisto obdobje drugač, ne, povezujeva, yeah. In pol v bistvu ta hrepenenje in ta želja raste, a ne, tako da jaz osebno, pač za najo govorim, nimava težav s tem, da bi po obdobju, ko nisi ploden, imel kaj menj želje, v bistvu jo imaš več zato, ker je ta se hrepenenje gradila, se ta gradi. Čas. Okay. Tako, a ne, obdobje objemanja in odtegovanje objemanju je zelo... Ja, ja, ja. No, se tukaj v bistvu tudi jaz prek Exodusa, pa bomo kasneje kaj več o tem spoznavam, kako je tudi cela cerkvena filozofija res naravnana na feasting and fasting, ne, rečejo v angleščini, se pravi, da se gostimo in da se postimo, ne. In kako v resnici to človek potrebuje, čist tako, na najglobji ravni. Tako, to je v naši naravi, ne. Tako, ne, zato ker če ne se to, prenažreš to, vsega in stvari ne tako, pomenijo več nič, ne. Tako, in da je to edini tak, mislim, ta prav načrt, ki vidiš, ne, potem v praksi, kako deluje, no, in je, zakaj je Bog tako ustvaril ženske nas drugačko moške, ne, tako da to je resno tak. Ja, oboje v bistvu potrebuješ, ne, da si blizu Bogu v izobilju in v pomankanju. Tem smislu, ne.
Pa je bilo to že kar to, glede vajne rasti v odnosu, recimo, to je bilo eno bistveno področje, ki ste ga rešila in potem ni bilo več nobene druge težave, nikoli kjer. No, pol, preko, to je bil tak mejnik, pol, mogoče naslednji mejnik, kako so se skregala, ne? Ja, kako je bilo, Primož, kar ti povej, kako si se ti včas skregal? Ja, ne, mislim, ona, to je bilo tako, kar na dva tedna ali pa na tri tedne je bila bomba padla, ne. Aha. Iz nule je bilo vse na robe. Aha, pa to je bilo v zvezi s ciklom? Ja, mogoče le, ciklično. Gotovo. Ampak tako, ne, tudi nismo komunicirala, ne, na dnevni bazi. Tudi jaz nisem imel, rekel, prevzemal take odgovornosti, kot jo zdaj prevzemam, ne, za družino. Bil sem pač tam, imel sem svoje stvari za počet, ne, takrat pol, ko smo še hišo zidali, sem, meni je bilo, jaz sem skrbel za tehnične stvari, hišo, uno, tretje, vzgoja, vse se poheca malo z otroci, pa to, se imamo fajn, ampak načeloma pa... Ti dobro ona, greš, ne, ena, ne? Ja, ona vzgaja, tako, v tem smislu, ne. Ne, pa to ni bilo všeč, pa tudi ni točno vedela, kako, pa ja, zakaj. Nisem znala na to prav način tudi skomunicirati, ne, pa so pa bombe padale. Ja. Hotla je pa odziv, ne, v resnici. Ja. Ali kako? No, povej, ja. Ja, je bil, jaz sem enkrat pa res v bistvu dojela sama pri sebi, kaj jaz počnem, ne. Ker jaz sem mu nekaj navrgla, ne, ene par stvari in potem se je on strinjal s tem, ne. In se je strinjal, ne. In jaz sem mu enkrat prekla, zdaj se pa nehaj strinjati z mano, nehaj se strinjati, pa mi povej nazaj kaj, ne. In je bila tišina. In sem jaz ugotovila, on ne zna nič povedati nazaj, ker pač tako sva se navadila, komunicirala sva na ta način, ne. No, da, pa tudi prinesla sva. Tudi tak, ti psi, to se kot od doma prineslo, ne. Tudi iz družin sva mogoče ta vzorc prinesla, ne, ženske komande, ne. In tega komandiranja in meni je bilo pač tega, pol, ko sem jaz zavedla, da jaz, da jaz želim od njega, da vodi mene, družino, vse skup, krati pa mu ne prepuščam vodenja, ne, in mu ne pustim, da se odloča po svoje, ampak želim, da se odloča po moje, kar se tiče vzgoje, kar se tiče kakšnih opravil, ne, in se še zdaj spomnim, kako sem enkrat pač zaradi enih brisač znorela, ker jih pač ni dal prav, kakor jaz mislim, da je prav, v omaro, ampak a nekaj brisače tako zložimo, da imajo en tak lep rob, ne, in pravilno gre tako v omaro, zato da pa primeš eno brisačo, ne tem, kad sveti, ne, on ta drug rob, jaz je vse eno, v glavnem pač ženske kompliciramo, in enkrat on to pospravi, ka vidi, da je bilo tam zloženo, pa jaz namest, da bi rekla, joj, hvala, ka pospravil, ker jaz nisem, ne, pa tako naprej. Jaz vidim, kako on tiste brisače dal v omaro in rečem, ja, jih ne moreš okrog obrniti, a ne? Njemu ni bilo jasno, kaj je okrog obrnca, se misli. Ja, tako ne. Ne, taka komunikacija, nespoštovanje, no. Jaz sem to, ne, pri sebi ugotovila, da ga ne spoštujem, ne. Da ne spoštujem njegovega načina, ker mu lahko tudi na lep način povem, če pač, ne, jaz bi lahko mu rekla, lej, hvala, kaj spospravil, jaz brisače tako obrnem, zato da pa lažje eno veno zamem, ne. Mm-hmm. Pa bi pač to bilo čist drugač, ne. Da bi ti logično razložila. Takrat naprej se izmer tako zlagam brisače, ne. Vse ni problem, sam povej. Sam povej, ne. Tako da to je bilo, to je bilo res, ja, ko sva, pa mava še s tem težave, ne. To je pač stalno nekaj, ne. To je bil moment, ja, vem, da so se doskrat fejs skregala zaradi tega, ker enostavno jaz pač nisem prevzemal odgovornosti in sem enkrat prav, en večer je bil, sem pol sam ponovil na glas, kaj pa jaz zdaj. Ona mi, do takrat mi ona skozi govorila, kaj pa, kako pa, kaj pričakuje puno, ampak sem jaz mogel sam sep na glas to povedati, prej pa nisem tega dojel sploh. Ne, in posle spet začel, vsi so bili spet paci, ampak pa sem povedal, ja, ok, zdaj pa moram jaz tudi v zvezi razmišljati o tem, o šoli, o otrocih, o
da vem, kaj bojo mogoče dobro, ajde, kaj bi skuhali, kaj bomo oblekli, to take reči, ne, kam bi šli, ne, kam bi šli, bila zmernija na ideja, ne, dej, pa dej, ne, dej ti povej, kam bi šli, ja, pa ne vem, se, še ne zmer čist brez idej bil, ne, kam bi šli, pač, se pravi, boš pelala, tisti ne? Vodi, tisti vodi, ki daje predloge v resnici, ne, to je dejstvo, ne, v družini, ne, kako? V družini vodi tisti, ki je pobudnik, ki daje predloge, ja, tako, tako da, tukaj. Tako, tega ste se tudi pri plesu učila, ne? Če kaj vem. Ja, ja. Sorry, ko sem te prekinil. Ne, sej, neč. Ampak ja, se učiti se je treba tega, ne? To ne pride samo od sebe, ne? Ja. Ne, in to je proces v bistvu, ki še vedno tako, traja. No? Ampak je fajn, ko enkrat to zavestiš, v bistvu ti pač, ko se spet zalotva pri tem mojem komandiranju, ne, se zdaj lo že malo pohecava, ne, pa rečem, ne, kar mož stori, vse prav stori, ne. Recimo, ne, ko on... To mi je zelo všeč. Ja. Ja. Ko on kaj začne... E, ker dejansko čutim zaupanje. Ja. Ja. In pol dobim tudi sam samozavest, dobim avtomatsko odgovornost, ok, ne, zdaj mi zaupa, zdaj pa je res, odigrati svoje, zdaj pa ni hec, ne. A veš, avtomatsko se to zgodi, ne, to je zanimivo, ne. Tako da žene moramo prepuščati, ne, to sva pa tudi pri plesu ugotovila, da lahko pleševa dobro, sam tako, če moški zna voditi, ne, ženska se pa pač prepusti. Ti, ampak ta tvoj moški, ne, ta ima enega dobrega prijatelja, ki ga enkrat nekam povabil, ne. Aha, v en Exodus. Oh, yeah. Ja, v en Exodus men prijatel Benjamin, takrat sva bila sidra. Super je bilo. Povabil. To je zdaj dve leta zdaj, ne. Spet malo neodločen bi, ne bi, ne. No, in ja, dve leti nazaj, ja. In smo začeli programi in so bile askeze, spanje, hrana, molitev. In s tem spanjem se ful spomnim, ko si rekel, ej, imam ta strah, da nam mogu zaspati. Jaz sem imel dokumenta 7 ur pisali in en drug ali tret večer, ne, kako je že bilo, jaz tisto je bilo že pozno in pol zaspim in pol, ne vem, a je bilo nekaj v službi, kakorkoli, da je bilo še nekaj uspod stresna situacija in meni se je spet začela ta tesnoba prebujati. Tist trnček, ne? Ja, tisto mi je začel spet bolet, ne. In nisem mogel zaspati celo noč, jaz sem bil živčen, jaz sem tako, veš, sem mogel iti po, ne vem, tableto zdaj, da sem se malo pomeril, nikakor nisem se mogel, ne. To je bilo tako par noči pol, mislim, ne eno za drugim pol, iti nasledo to noč sem spal, ampak, a veš, se je zgodil mi, ne, večkrat in jaz sem od tega počas dost, ne, tega občutka, meni je bilo grozno, da se mi to dogaja in se rekel, lej, ko smo imeli zjutraj molitev z gospodoma, ne, pa premišljevanje, se rekel, jaz sem bil v solzah čisto upan, se rekel, gospod, aptirat, da sem jaz tak, ne. Lej, ker sem čist nesrečen, jaz tako ne moram živeti naprej, ne, daj mi nekaj, mi pomagaj, ampak jaz tako, prav zjezil sem se na glas, ne, ne tukaj, da so se zbudili, ampak, ja, ker to je bilo zjutraj, ne. In sem bil prav jezen, se rekel, lej, ne moram več konc, ne moram več tako, ne. In pol že to, ko se pa obečkaj zjokaš, pa to daš ven iz sebe, je že boljš bilo, a ne, se boljš počutil, pa mi to so se malo pogovarjali o tem, a ne. Ja, pa predvsem si pa iskren z Bogom, ne. Ni una pušterka na politika, na umetna molito, ne. Takrat nisem imel več druge izbire, kakor to, da mi je šla para ven. No, in pol pač ne vem, smo dokončali Exodus, to je bilo velika noč, pa pa takrat enkrat poleti, enkrat se nekaj pogovarjamo z njenim bratom o eni družini, ki šola na domu otroke in ogromno velik knjig preberejo, vsi so uspešni na vseh področjih in jaz tako čak, aha, pa pa malo začnem po YouTube gledati, čakaj, kaj pa imajo skupno ga uspešni ljudje, ja, knjižnice imajo doma, pa velik knjig, čakaj, ni to bolj tako, malo nekaj zastarelo knjige pa to. In začnem malo to spremljati in vidim, nekaj smo rekli, otroci gre v radio knjiženco, se rekel, jaz grem tudi. Ja. Pa me pogleda. Ja, jaz grem tudi. Ne? In si, kaj sem si takrat, pa sem si unga bogati očka, revni očka, pa Brian Tracy, mislim, da sem si sposodil, pa nekaj, eno sem si celo takoj naročil z Bolhe, eno knjigo o denarju. V glavnem, to so take zadeve, ko sem me pa zanimal, da se rekel, lej, osebnostna rast, finance, pa kako nasplošno uspeti na vseh področjih v življenju, ne. Kako rastati, ne. In jaz vem, da sem takrat od tega je zdaj, koliko
leto pa pol dobro, od tistega poletja, dve leti bo zdaj. Sem ogromno njih knjig prebral, veliko audio knjig preposlušal, veliko diskusij preposlušal in koliko ene spremembe se je zgodilo tebi. Ja. Prej tako nesiguren, a veš, dobil sem upanje, kaj Bog v mene položil, pa nisem izkoristil tega potencijala do takrat, ne? Pa ne, da bi se zdaj hotel vračati, zakaj ni bilo prej tako, zakaj nisem že prej, lej, kakor je bilo, ne? Ampak koliko sem v tem času lahko dubil, ne? Je bilo pa to, ne? Jaz sem tako to poslušal na poti veliko, ne? Ona je bila pa doma, ne? Zdaj, ki je bila porodniška in sva bila precej tako v razmaku. Jaz sem bil tam nekje gor, ona pa tam, ne? V bistvu je bila spomnim se, kako zelo ponosna je bila Nate, ki te je ful zmer hvala, kako knjig prebereš, pa kako si zdaj čist, ne? A veš, v neki ful taki, no, zagonu in fazi razvoja in tudi jaz sem bil kar malo fovšno. Ne, tako dejansko si se obrnila vloge in si začel ti mene kar nekaj stvari učiti, no, tako kar v nekih segmentih, no. Tako, se mi zdi ful pomembno, no. Če sem jaz imela prej občutek, da jaz vlečem voz, a veš, v družini, ne, je kar naenkrat on ful potegnil. In je v bistvu me malo prevelik razkorak. In je malo prehiteval mene. Mislim, jaz sem potem pa me je pa malo strah raten. Kam boš ti pobegnil mi? Hvala Bogu, da sva se pač lahko, ne, pomenila. Spet je prišlo, kdaj do kakšnih unih bombic, ne? Ja. Pač najinih kakšnih prepirov, pa tako, ampak pa sva ugotovila, ne, dokler mava tako, ne, da si vzameva, da mava to v zavesti, da si vzameva čas za pogovor, bo v redu, ne, se znava zmeniti in itak vedno mava pa tudi tisto, pač oba čutva, ne, to zavezo, ne, da ne bo kar, a veš, ne vem, ne, šlo, ne vem, ja, nekam, čist konkretno, ne, da smo konkretni, se pravi, v teh knjigah bi rekel, ki so dobre knjige za razvoj, a ne, človeka, pač bi rekel, socialni, fizični, finančni in vse to, a ne, je lahko veliko te, bi rekel, malo new age-i samo pomoči, self-help, ja, se pravi, da se boš ti sam za lase potegnil, pa boš si zadal neke cilje in bum, gremo mi v nebesa že tle na zemlji. Ne? To je v resnici problem teh knjig, ne? In past velika, ne? Za katero pa v resnici, če si zasidran zares z ženo, ne? In hkrati, če imaš, to te bom pa v bistvu še malo vprašal, ne? Kako se pa ob tem razvija tvoj odnose z Bogom, oziroma kako ostaja enak, ne, ob tem, ko na teh področjih v bistvu napreduješ, obenem ti pa se mi zdi temelj vseeno ostaja čvrst in trden, ne? Ja, zdaj, večinoma teh knjig je zelo tako, a ne, jaz, ko sem jih bral, pa pol tudi kasneje, ko sem se mi dva o tem pogovarjali, ko sem začel meto vključvati, a ne, sem zelo prepoznavala, kako to, kar smo prebrala pa poslušala, kako se to povezuje s svetim pismom, ne, zadeve, ne, to, kako recimo talenta ne smeš v prtiček zavijati, ne, se pravi, da nisi zaprt vase, ne. To pa v bistvu, a ne, da se vsako jutro v bistvu, vsakodnevna Božja beseda, ne, tudi pač, ko jo prebereva, se kar poveže v bistvu z najinim celim življenjem, pa s tistim, kar recimo razmišljava ali pa tako, pač ja, to opaževa, ne, kako je vse povezano. Ja, ne, pa v bistvu, kar sem, to so v bistvu zelo, zelo take zdrave navade, ne, eno je to, da si prioritete postaveš, tiste stvari, ki so ti najbolj nujne, jih počni vsak dan, ne, če ne, ti niso najbolj nujne, ne, to se pravi, jutro z Gospodom, a ne, pogovor z ženo, ne, obvezno vsak dan, to se pravi, da ne gremo spat brez tega, da se mi pa ne poveva stvari, a ne, kar sva doživela, a ne, redna telovadba, tudi če je to 5 minut, 10 minut na dnevni bazi, a ne, pa stik z otroki, tudi če je to kratek, ampak da je takrat intenziven, ne, da ne grejo, da ne živiš mimo njih, ne. Želim si začutiti svoje otroke, ne. Po to, ko smo se prej pogovarjali, da ne, da ne jih ne pustimo v nekih skrbeh, pa je pet, ne, siten si pet spat, ne. Da ni v tem smislu, ne.
To pa recimo ena taka dobra zadeva je, da tist problem, ki ti najtežji, ga najprej zjutraj naredi. Ja. Poje živo žabo. Ne? Tist, ki najbolj tišči, najprej naredi vsi ostali problemi, ki boš bolj zato. Pa to dejansko zdaj spravljaš v prakso? Čim bolj probam. Okay. Čim bolj probam, če rome tukaj zanese, ne? Kaj lažje, kaj drugega naredi. Ne? Ja. Glej, to pa je ena stvar še planiranje za naprej. To se pravi plan za en dan, plan za pol leta, za tri leta, za pet let, za deset. Kje je sebe viden, svojo družino? Ne? Mm-hmm. A veš, mm-hmm. Tlele smo še malo šipki, no. Tlele nisem dom rekel, da sem dejavak. No. Ampak imam, pa vem, da bo prišel čas, da se to tudi še bolj nekako zostri, pa spremlja, pa tako naprej. Imam eno dobro knjigce zate. Ne. Res. Ja, imam. Res. Ej. Vprašanje poslušalcev je prišlo prvo noter, okay. Sicer pa vas lepo povabim, ja, da kar napišete v chat, kakšno vprašanje, bomo zdaj še par minut na to temo, pa je v resnici nekaj, kar sem vajo tudi jaz hotel izved, okay. Da poveste, čeprav jaz že vem, ne. Ampak se ne. Dejansko Primož, vsa ta sprememba, ki se je dogajala v tebi, ja. Si jo kar že vdejano, ti si že kar naredil fizično spremembo in premik službe. Prej, kje si delal, pa kam si zdaj šel, pa kaj počneš, na to povej. Ja, no, prej sem bil preko 10 let, oziroma še več 10 let zaposlen, pa prej študent v avtomobilski industriji v Ljubljani, kjer sem se veliko naučil, veliko izkušen dobil, veliko komuniciral s tujimi strankami, angleško govoril, usklajeval, bil sem projektem vodja. Veliko sem se naučil, ampak enostavno v tej dobi, ne vem, po 6-7 letih, mm-hmm. je nekako zmanjkval mi tiste kreativnosti. Ni bilo neke ustvarjalnosti. Sečutil sem, da rabim nekaj več, pa takrat niti nisem vedel. Ne? Mm-hmm. In potem je prišla korona, pa so se začele dogajati mi te knjige, pa to. Jaz sem prej rekel, kaj nisem niti doštudiral do konca, sem bil tako, malo sem imel manj vrednostni kompleks, kjem pa službo dobil, pa tlej denar, dobro, pa to, a ne. Pa sicer sem nekaj par prošen poslov, ampak s tistega ni bilo pol nič. Ampak potem, ko sem te knjige prebiral, sem videl, kakšen potencial je v meni, ne. Kako je, v bistvu, gospod, vsazga izmed nas polagam potencial, kaj vse smo lahko sposobni postati, ne. In potem sem začel gruntati, kako bi jaz zdaj tlele, kaj bi sploh delal, v kakšno spremembo bi šel. Kaj te navdušuje, ne? Ja, in v bistvu sem se začel s temi rečmi ukvarjati. Potem, ko smo se vselili v hišo, ker smo tudi mi rabili eno lučko, ne, in me je tam nagovorila, pokazala. S temi rečmi to pomeni z lesenimi, lepimi svetili, ne, tako iz hrasta narejenimi, pa tako, ne. Evo, tle si epoksi smolo notulil, da smo pol, to super. Res. Prvič, ne? Prvič. Ja. No, in da si se pripravljen tudi izziva lotati, ne? In tako, da definitivno. Ja, super. Definitivno si želim, da mi, želim si stopati ven iz cone udobja, v cono neudobja, ker vem, da je tam ta prava blagoslov pride, ne? Pa pravo življenje, ne? Ker to je vera, ne? To je pot vere. V coni udobja, a ne? So tebi stvari že znane, a ne? In ti vprašanje, kako dejansko res rabeš Boga, če ti že vse poznaš. Ko pa ti ne poznaš, ne, situacije, avtomatsko se bolj zanašaš. Se bolj zanašaš, ne? In podzavestno in zavestno, a ne? Tako da, ja, si želim breko izzivi tudi tega, sem se tega predajanja učil, kako, ko mi stvari niso šle od glavenci, a ne, dobro, pa sem se jezil pa to, ampak zmer se je izkazal, pač to je proces rasti, to je proces učenja, ne, ko mi nekaj, ko sem se nekaj, ko sem nekaj narobe naredil, da to jemljam, kakor znamenje, ne kot neko ultra napako, ampak kot to je pot učenja. Ne? Pa tega se zmeri vsi tukaj in bojimo. To je, in to, da me ne to potre, ampak da me to navdušuje, da to sem ozavestil, ne? Da me to navdušuje, zdaj sem se pa nekaj nogo naučil, pač sem porabil čas, ampak to je potrebna pot, ne? Da jaz pridem štengo po štengo višji. Noro. Všeč mi je to, se pravi, kje si zdaj v službi? Ja, zdaj imam, polovično sem, preko zaposlen v vinarski panogi. Polovično pa doma svoj biznis postavljam.
Hvala svetila na Facebooku, ne, za enkrat, ja, da malo reklame naredimo. Bravo, fajn. Se pravi, s tem namenom si pustil službo, da boš dejansko ta posel nekako načeloma probu. Ja, tako, v bistvu, postavljati. Odločila sva se, mislim, takrat, ko je prišlo do odločitve, tudi ta vinarska panoga me zanima, tako da obe stvari sta mi zanimivi. Mesto razvoja. Viziv, tako, kjer se učim, kjer dobivam nove izkušnje. Ne? Nove izkušnje so mi zelo pomembne. Ne? Prej tega nisem cenil, ne? Daj pa vidim, koliko mi več daje to, da se z ljudmi spoznam, a ne? Da se z ljudmi pogovarjam. V resnici je bilo pa tako, ne? Ti si, mislim, on je že dolg časa pač si razmišljal, da boš pustil službo, ne, ta staro, pa nikakor ni bilo več neke prilike in ne, on je bil kar malo živčen, ne, zaradi tega. Jaz sem bila takrat ne, še na porodniški, pa sem rekla, dej se pomir, ne, dej počakaj, ne, sej bo, a veš, tisto... Na peti porodniški, da povemo, ja, nismo niti povedali, koliko trok imate. Peti trok. In sem rekla, sej bo, ne, tako se prav spomnim in pol, ki je prišlo povabilo, ne, klic, ja. Pač ja, v novo službo, ne, in tako, sva rekla, pa to je to, ne. Pač Bog zrihta, ne. Ja, tako, ko je zrihto tep, ne. Ne, ja. Ne, dejansko ti imaš res dar za jezik in si po izobrazbi si primerjalno književnost študirala, če pravim? Ne, prevajalstvo. Prevajalstvo, ne, okay. Ali dvopredmetno sem mislil? Ne. Ne, sem prevajal. Ok, se ni važno. V glavnem gre ti jeziček, ne. Ja. Tipkovnica ti laufa, ne. Tipkovno mi gre. Tipkovnica ti res laufa, no. In to smo res opazili predižal že takrat, kjerega leta je bilo to, ko sta stric Didi Dani pa Benjamin prišla k tep na obisk. Jo, zdaj sem pa dobil. Kaj pa vem, kaj je to? A ni bila najprej revija? 2016, mislim. Najprej je bila revija, da si jo samo tako malo zazraven urejala. 2016, potem 2017 je bil Pavel, ja, tako to je bilo eno leto pred. Tako, ja. In potem je bila še ena porodniška, ne? Ja. Ko sem se jaz res ustrašil, ne? Pa res nismo vedeli, kako bo, pa je Bog res tudi ogromno dobrega iz tega naredil, ne? Je potem res se lepo, no, imamo zdaj ta deja na ta račun, ki je v ekipi in tako da, hvala Bogu, no. Lej, res Bog odlično dela, no. Zdaj, kaj pa počneš pri nas predižu, no? Povej, zdaj si en mesec pa pun nazaj. Ja, zdaj te že počas zasipavamo. Ja, jaz sem prišla nazaj vsa polna energije, ki ste me tako lepo primer postili, celo porodniško. Primož me je tako lepo, kako ne rečem, vzgajal, da sem res navdušena, ne, prišla nazaj. Da pa se si še eno. Ja, sej. In zdaj delam gradiva, se pravi, prenavljamo tretji letnik, oziroma prenavljamo, skoraj ga pišemo kar na novo, no? Ja, kar na novo s pomočjo, pišemo. Ja. Pa skupaj z ekipca, ne? Tako, z ekipo, ja, hvala vsem, ja, ki sodelujemo. Ja, revijo zdaj le začenjamo pomladno številko, ne, smo že začeli pisati, delati, tako naprej. Seveda pač, kar imamo še tekočih stvari, se zmer kaj pojavi, ne? Se še vedno kaj pojavi, ne? Pa tudi veliko vsebinskih stvari, no, mislim, imaš res talent, ja. Za, bi rekel, za vsebino prav pisati, pa tudi širokega znanja, da je že veliko, ne, in še v bistvu počasno. Bereš naprej in ja, tako. Bomo še marske pripravljeno. Ne bomo še vsega povedali, ne? Tako je. Ne bomo še vsega povedali, tako je.